Evo, tle je jedna čebilica dol padla. Jo! Ja! Kukos vedel? Tam je pred garažo od Micke. Evo, tle gor mojo pašo. Tole jurka, avtohtona sorta grozdja. In tale čebelca je vprašvala grozdje in zdaj je prišla malo sladkorja pojesti. A ne čebelca? Ja, na se ne bojim. Raziskuje. Moj peha. Če bi... zdaj je pa šla. Grozdje, grozdje, tara.